Zdaj, mi smo danes obravnavali torej točko dnevnega reda, na kateri je mandatno volilna komisija razpravljala o tem, ali Janezu Janši podeliti mandat imuniteto ali ne. Zdaj je malo smešna iz temeljnega razloga, ker mi to obravnavamo na zaprti seji. Novinari o tem poročate že prej, prednji dokumentacija sploh pride v državni zbor in potem izpade nekako absurdno, da se mi še vedno skrivamo, vi pa že poročate z imenom in priimkom. Ampak nič hudega, to ni kak učitek vam. Vi ste pač upravljali, novinari so pač upravljali svoje delo. Naj v štartu povem eno reč. SDS je tista, ki praktično že 15 let zagovarja stališče, da nihče od poslancev ne more dobiti imunitete za postopke pred sodišči. Skratka, smo proti temu, da bi kdorkoli dobival imuniteto. In če se dobro spomnim in če me spomin ne vara, sam spremljam to področje dobrih 15 let ali pa nekaj manj, v tem času ni državni zbor podelil imunitete nobenemu od poslancev. V nasprotju s tistem, kar državni zbor počne pri sodnikih, ko seveda imuniteto veselo podeljuje, kar po naši oceni tudi ni prav, ker v sodstvu se lahko nek sodnik praktično zaradi imunitete izogiba sodnim postopkom v bistvu do konca svojega mandata. Zdaj, tudi v primeru Janeza Janše SDS nima nobenega drugega stališča, gre pa prosto za to, da ostajamo v principu na svojih stališčih, da ne more nihče dobiti imunitete. Janez Janša take imunitete niti ni zahtevil. Pred časom smo celo govorili o tem, mislim, da je bilo to konec prejšnjega mandata, da sploh ne bi razpravljali v tistih primerih, ko posameznik ne zahteva imunitete, pa je potem zakonodajno pravna služba nekako povedala, da je to v bistvu obrambni mehanizem državnega zbora in ne posameznika. Zdaj, kar se tiče današnjega primera in današnjega odločanja, je treba poseči nekoliko v zgodovino. Poglejte, zadeva Patria se je začela leta 8, ko, ali pa neka obtožba je padla na Janeza Janšo in SDS leta 2008, ko so bile volitve. Leta 2011 so bile druge volitve, takrat je padla sodba. Leta 2014 so bile, 14 so bile tretje volitve, takrat pa je bil Janez Janša zaprt. Skratka, na vse tri volitve lahko rečemo so vezane odločitve sodne veje oblasti. Danes, ko je to povsem jasno, namreč tudi odločitev ustavnega sodišča, kakorkoli poročate o tem ali pa govorimo o tem, da je začasna, je za ustavne pravnike in pravne strokovnjake tudi povsem jasna. Jasna je seveda končna odločitev. Popolnoma jasna je končna odločitev. V krogih, bom rekel, tožilstva in vrhovnega sodišča je bila ta zadeva jasna že pred kakim letom dni. Jaz sem prepričan, da je tako tožilstvo kot vrhovno sodišče že pred letom dni vedelo, da bo zadeva padla. Vprašanje je bilo samo eno, ali bo padla na vrhovnem sodišču, ali bo padla na ustavnem sodišču ali eventuelno na Evropskem sodišču za človekove pravice. In približno pred letom dni je padla tudi odločitev, da je treba iti v novo politično zgodbo, v nov montiran politični proces za Janeza za Janšo. Namreč takrat, če se dobro spomnite, je zaokrožilo poročilo žvižgača iz državnega tožilstva, iz vrhovnega državnega tožilstva, kjer je ta žvižgač napovedal v bistvu dve stvari. Prvič, da preiskuje Janeza Janšo v smeri prodaje tega zemljišča v Trenti in drugič, da pripravljajo zoper njega finančno preiskavo. Približno leto dni je minilo od takrat in stvari seveda tečejo naprej. Popolnoma jasna stvar je, da so ti dve zadevi, Trenta kot tudi finančna preiskava, oprti na Klemenčičevo poročilo Komisije za preprečevanje korupcije, kjer je ta gospod zapisal, da Janez Janša ni znal zadovoljivo pojasniti, odkot mu 200 tisoč evrov. Pričimer pa je zemljišče v Trenti ocenjeval na osnovi zakona o množičnem vrednotenju nepremičnin. Ta zakon pa je na ustavnem sodišču padel. Poudarjam, se pravi, Klemenčičeve ocene so temeljile in še temeljile na nekem zakonu, ki je na ustavnem sodišču padel.
Skratka, iz tega ven je potem tožilstvo speljalo, kot sem rekel, to kazensko ovadbo za Trento, kot tudi finančno preiskavo. Ker ocenjujemo, da gre, absolutno, gre za ponovn, odnosno nov montiran soden politični proces predsednika stranke Janšo, smo danes, to moram pa posebej počrtati, kljub našemu načelnemu stališču, da ne podpiramo podelitve imunitete nikomor, torej tudi ne njemu, ker pa se zavedamo tega, da je pravzaprav tudi današnje odločanje na mandatno-volilni komisiji del montiranega političnega procesa, seveda na takem procesu nismo sodelovali. To pa pomeni, da nismo glasovali in smo sejo zapustili. Naj vas pa dodatno seznanim še z dvema ali tremi zadevami, ki bodo morda za javnost glede na to, da bodo vsaj dve od teh treh prvič poudarjeni v javnosti, mogoče potrebne še dodatnega preverjanja ali česa podobnega, ampak osnovna slika se pa kaže takole. Glede, mi natanko vemo, da bo o finančni preiskavi za prijane za Janšo odločano na sodnih inštancah v Celju. Na sodnih inštancah v Celju bo odločano tudi o zadevi Rotnik, ker pač krajevno so pristojna sodišča na Celjskem, torej v Celju. Vi ste že bili seznanjeni z zadevo Dolinšek-Pavlič. Zadeva Dolinšek-Pavlič je naslednja. Višje sodišče je marca letos v Celju je marca letos razpisalo prosto delovno mesto sodnice, torej višje sodnice. Na to delovno mesto so se prijavili odvetnica brez delovnih izkušenj v sodnih dvoranah, gospa Dolinšek. Prijavila pa se je tudi okrajna sodnica gospa Pavlič. Ta ima 8 let delovnih izkušenj in velja kot za eno boljših sodnic v reševanju delovnopravnih sporov. Sodni svet, ne boste verjeli, ni izbral sodnice, ampak je izbral odvetnico Dolinškovo. In to za delovno mesto višje sodnice brez delovnih izkušenj na nižjih sodiščih. Gospa Pavličeva sodnica je vložila upravni spor in upravno sodišče je odločilo njej v prid. Ali sodnemu svetu je naložilo, da ponovno odloča. Sodni svet je ponovno odločil in ne boste verjeli, ponovno je državnemu zboru predlagal izvolitev za višjo sodnico odvetnico Dolinškovo in ne sodnico gospo Pavličevo. Gospod Vlaj je na seji mandatno-volilne komisije pred kakim dobrim tednom dni ta predlog umaknil, torej predlog za imenovanje gospe Dolinškove. Umaknil ga je pa zato, kot je sam izjavil na mandatno-volilni komisiji, da je zvedu nova dejstva. Ta nova dejstva pa naj bi bilo sodelovanje odvetnice Dolinškove s Tešem 6 in pregledovanjem vseh pogodb v zvezi z Alstrovom. Zato je gospa Dolinškova v daljšem časovnem obdobju dobila, mislim, da okoli 150 tisoč evrov. Tako nekako se spomnim številke iz medijev. Kljub navedbam gospoda Vlaja, predsednika sodnega sveta, da ni vedel za sodelovanje gospe Dolinškove, pa razpolagam z dokumentom, v katerem jasno piše, da je sodelovanje s Tešem 6 in Alstomom referenca gospe Dolinškove. To pomeni, da se je predsednik sodnega sveta preprosto spreneveda, da ne rečem laže. V Celju pa potekata še dve zadevi. Namreč obe zadevi se tičeta okrajnega sodišča in višjega sodišča. Tako na okrajnem sodišču kot na višjem sodišču je letos seveda potekel mandat. Na okrajnem sodišču je potekel mandat predsedniku gospodu Jazbinšku. Gospod Jazbinšek se je ponovno prijavil za mesto predsednika okrajnega sodišča in ima in je predložil sodnemu svetu vsa potrebna dokazila in vse potrebne dokumente in vsa potrebna priporočila. In sicer podpira ga višje sodišče, podpira ga minister, podpira ga vrhovno sodišče, predložuje tudi ostale dokumente. Sodni svet je rekel ne.
Kljub vsem referencam je sodni svet izbral drugega predsednika okrajnega sodišča, mislim da gospoda Žugla. Na višjem sodišču pa te dni poteka pravzaprav popolnoma ista zgodba. Na višjem sodišču je potekel mandat gospe predsednici Straškovi. Ta se je ponovno prijavila za predsednico višjega sodišča. Če boste pogledali statistiko, boste lahko ugotovili, da med višjimi sodišči to sodišče, torej Celjsko, je boljše ali pa beleži boljše rezultate. Tudi gospa Straškova je predložila vse dokumente in vsi dokumenti so bili pozitivni. Tako priporočilo ministra, kot seveda tudi predsednika vrhovnega sodišča. In poglejte, sodni svet je rekel ne. In sodni svet bo izbral drugega predsednika višjega sodišča. Zakaj sem te zadeve govoril? Te stvari sem hotel upozoriti na naslednje. Med celjskimi sodniki je zelo jasno prisotno, bom rekel, mnenje, ocena in stališča, ki jih seveda vam, novinarem in javnosti, posamezen sodnik ne more sporočiti. Vendar gre preprosto za to. V sodnih krogih ocenjujejo, na celjskem ocenjujejo, da je tako prihod, domnevni prihod ali pa željeni prihod gospe Dolinškove brez izkušenj na višje sodišče, kot tudi odstranitev gospoda Jazbinška z predsedniškega mesta na okrajnem sodišču in odstranitev gospe Straškove na delovnem mestu predsednice višjega sodišča v Celju, priprava na take kadre in tiste nove kadre, ki bodo zagotovili dve stvari. Prvič, oprostitev gospoda Rotnika in drugič, finančno preiskavo zoper Janeza Janša, seveda speljati v politični levici željeno smer. Toliko.